Lepo pozdravljeni v luštnem podkastu. Z mano so 4 izjemni in luštni šefi in danes v moji družbi lepo pozdravljam Mojmira Šifterja. Dobrodošel v luštnem podkastu. Živjo. Živjo. V čast mi je, s tabo še nisem klepetala, s tabo še v živo nisem nikoli govorila, te pa občudujem. Občudujem te na Instagramu, občudujem te v vseh člankih, občudujem te na televiziji in moram reči, da, kako bi se izrazila, navdušuješ. Pri tvojih letih tudi jaz sem te prebrala, sicirala, dajva reči temu tako. Dajmo, ja. Pri tvojih letih napisal si knjigo, strašno zanimivo knjigo, ki jo bi pripisala prej nekemu Indicu, kot pa šefu slovenske kulinarike. Delal si pri izjemnih mojstrih v Sloveniji in danes si šef pen kluba, restauracije Kaval Grupa v Ljubljani in sodnik v Masterchefu. Daj mi povej, od kje pri tvojih letih jemlješ ves ta zagon? Vidiš, novo vprašanje. Pa ker sem že mislil, da so me že vse vprašali. Zagnan sem že od malih nog in kreativa je po mojem tisto gnalo, ki me poriva naprej. Vedno sem rad raziskoval, vedno sem rad probaval nove stvari, tudi kje v špiču na poti. In v bistvu to odkrivanje nekaj novega je po mojem moje gnalo. In vedno sem si rad zadajal cilje in jih tudi pol dosegel. Edina taka stvar, ki pač ni bila, rečemo na mojem seznamu, je bila ta vloga v Masterchefu, ki je pa pač nekako spontano prišla, ampak me je takoj navdušila, ker je bilo spet nekaj novega in sem rekel, dajmo probati. Kreativa, to si mi zelo lepo rekel. Če mene vprašaš v kuhinji, je mogoče celo bolj pomembna ta kreativni duh oziroma kreativni možgani, ostalih stvari najbrž se lahko naučiš. Kreativa ti pa mora biti, mislim si, da tebi teče po žilah. Ja, meni teče po žilah, kreativa je pa tako, sta dva pola, kreativa in pa perfekcija, oziroma perfekcionizem, ki se pa izključujeta. Zdaj je pa zelo pomembno, da veš, v kateri branži si, v kateri, rečemo, kategoriji si, ker kreativa nima prostora v nekih gostinskih obratih, kjer se dela res na veliko. Ima, ampak ne toliko, kolikor ima, rečemo, v teh naših fine dining restauracijah, kakor je pen klub, kjer lahko ti konstantno spreminjaš, pa si prisoten, pa nekaj novega dodaš. Tam, kjer imaš pa ti obrate, kjer se obrne 200-300 ljudi na dan, mora biti pa perfekcija bolj kot kreativa, ker na konec koncev smo v poslu. Res je. 44 odtenkov čaja. No, to je huda kreativa, če mene vprašaš. Huda, to je. Daj mi povej, mene je to čisto fasciniralo. Tudi sama imam rada okuse, rada eksperimentiram, ampak čaj s hrano, ja, seveda, čaj meni gre s piškoti, mi gre z banana, kruhom, z vsem, ampak tvojih 44 odtenkov čaja in tvoja knjiga, kako je to sploh nastalo? Malo daljša zgodba. Prvo moram reči, da pač čaj ni za vsakega, sploh v kulinariki. Se je pa vse začelo odvijati na faksu, torej na višji gostinski šoli, na BIC Ljubljana, kjer smo imeli predmet harmonije okusov. V sklopu tega predmeta je bil vsak vodja neke vaje in jaz sem padel pač na to vajo spajanje vrhunske kulinarike s čaji. Gospa Gordana je bila moja profesorica takrat, jaz sem to vajo izpeljal, kjer smo mogli narediti 5-hodni meni z čaji, pravimi čaji, ne z nekimi zeliščnimi sadnimi, s pravimi čaji. In sem se zaljubil v čaje, kot v začimbo, bolj kakor v pitje, potem posledično seveda tudi v pitje. Iz tega sem potem naredil tudi diplomsko nalogo, potem pa tekom nekih slučajev sem imel nek projekt
na eni izmed televizij, neke kuharske oddaje in sem spoznal enega fanta in prek mame od tega fanta Tomaža, ki pa ima Rilo čaje v ajdovščini in Beseda na besedo, takrat sem bil star po mojem 19 let. Aha, kaj se je začelo? Tako, ja. Mislim, sem bil 19 let star. Ja. Poklon. Sva se spoznala, nekako, rečemo temu, pokonektala. Beseda na besedo, on je rabil neke poslovna darila za poslovne partnerje, pa bi neko knjigo naredil, se rekel, ja, jaz bi tudi rad knjigo kuharsko napisal, ne? Ker sem si pa 18 zadal, da do 23 leta bom napisal kuharsko knjigo, do 27 leta bom imel pa zvezdico. Ja. Ta se še malo... Bo. Še ni, ampak bo. Ja. Sem mišljenja, da stvari pridejo, ko si na njih pripravljen. Sva se s Tomažem pogovarjala, dejva, potem sem začel delati po faksu, to je potem bilo 1 leto pauze vmes, sem začel delati v hotelu Aleksandr v Rogaški, kjer je bil moj šef, tudi naš mentor v reprezentanci in mi je omogočil to, da sem jaz lahko pač začel pisati to knjigo. To je trajalo 1 leto. Tomaž iz Rilo čajev mi je poslal 150 vzorcev čajev, katere sem mogel vse skuhati, popiti, sprobati. In potem sem jih izluščil 44 in na podlagi teh okusov napisal 44 receptov za v knjigo. In je pravzaprav tako, da točno na 23. rojstni dan je išla knjiga. In je pravzaprav 2 recepta na moje leto življenja v knjigi. In to je to. Zdaj si mi v bistvu že odgovoril na vprašanje, ki sem ga htela zastaviti. Kaj je bilo prej, hrana ali čaj? Pa si rekel, ne, da si sprobal čaje. Kako sem sestavljal knjigo, tako, misliš? Mogoče. Jaz sem ponavadi v restauracijah poteka tako, da kuhar naredi jedi in potem sommelier, kdorkoli postavi nekaj, kar se zraven streže. Jaz imam zelo rajš kontra sistem. Aha. In tudi zdaj, naprimer, delamo tako, da če imam kakšne dogodke, probam vino in na podlagi vina sestavim jed, ker rad iščem okuse v vinih in priklopam jed zraven. Ker mi v bistvu dopušča večjo, rečemo temu, kreativo, ali pa bom rekel, mi zada kulinarični izziv. No? Zelo dobro moraš poznati in okuse in seveda ta svet, ko probaš, bodi si čaj, bodi si vino, se ti takoj že porodi, te takoj potegne na neko prvo noto, tukaj bom pa zelenjavo vključil, tukaj bom pa meso vključil, nekaj sladkega. Ne, pri kakšnih je takoj na prvo, pri kakšnih pa moraš kar orang pobrskati, rečemo v svojem spominu okusov. To je neka veda ali pa nekaj, kar ni prirojenega, pa je prirojeno. Ne? Spomin okusov je v bistvu, ti bom tako povedal, se spomniš kakšne jedi, ki ti je babica pripravljala? Ja. Naprimer? Fernandle. Biba moja je delala fernandle. In mene najprej začutim von. Ampak če zapreš oči in se spomniš, ki si jedla te fernandle od babice in imaš takoj okus že v ustih. Ja. No, to je spomin okusa. In to je neka stvar, ki jo pač lahko kot kuhar, rečemo kot mlad kuhar, začneš trenirati. In jaz sem se zelo zavestno k temu spravljal, da čim več stvari probavaš, čim več okusov in si jih memoriziraš. In potem tudi točno veš, kakšnega okusa je kuhano korenje in kakšnega okusa je pečeno korenje. In potem si v bistvu nekako v možganih delaš neko knjižnico okusov, ki potem, ko razmišljaš, to greš globoko tam nekim v zadnji in lažje sestavljaš neko sestavljanko, ki potem prije do tega efekta. Wow. To je podobno kot v parfumeri, ne? To je to, ja. Tega se lahko naučiš, priučiš, moraš pa trenirati. Ja, je veliko dela. Zato pa probavati. Ti si se že nekako po osnovni šoli odločil, ne sicer kam te bo peljala življenjska pot, ampak nekako si pa vseeno vedel, v katero smer bi šel, ne? Ja, mislim, ker sem prišel na prvi letnik gostinske šole,
pač imam to srečo, da sem prvo prakso delal pri JB-ju, pri Janezu, moj prvi šef. In že takrat sem si potem kar hitro dal neko izziv oziroma nalogo, da pač jaz bi rad bil šef, da ustvarjam svoje jedi. Ker ko sem prvič prišel v Janezu v kuhno, je bilo vedno nekaj novega, pa je probaval, pa potem se to stregal gostom. Skratka, konstantna kreativa je bila, ne? In to me je najbolj očaralo. No? Koliko ti je dal on, recimo kot nekemu mlademu dijaku, nekemu zelo mlademu fantu, ne proste roke, ampak te je vključeval, te je učil? Je veliko, ogromno. In tudi zdaj doskrat v kakšnih intervjujih, ki so malo bolj tako strokovni, poudarjam, da je potrebno se zavedati, kaj pomeni prvi šef. Pa zdaj bova zašla v bolj take temačne teme, ampak nas je začel srednjo gostinsko šolo, reci piši 60, končal nas jo je 20. Od tega nas je 5 v gostinstvu. Ne? In od teh 60 je sigurno 21 nehali delati v gostinstvu. Mislim, so se izpisali šole že v prvem letniku, ker so imeli napačnega prvega šefa. Zdaj je to veliki sistem, kakorkoli nima veze, ampak vloga mentorja šefa, sploh če je prvi pri mladih letih, nekom 15-letniku, ki še ne ve, kaj je bil v življenju, je pomembno to vključevanje, spodbujanje in en tak trenutek, ki ga ne bom pozabil pri Janezu, je bil, ko sem prvič delal njoke, ki mi je dozdelati in pač samo pride mim in te pohvali in reče bravo. To je bila kaj zvezdica, ne? Ja, to nek spodbuda, ok, sem na pravi poti in tako naprej. Sicer pri 15 letih ti to ti ne poklika, ne? Ampak podzavestno je to ta zagon, ki ga rabiš, ne? Potem sem s časoma, potem sem še 2-3 leta delal pri njemu, sem lahko že kaj probal. Skratka, nič mu ni bilo težko, seveda sem tudi pomival posodo, da ne bo pomote, ker to je osnova, ki jo moraš usvojiti. Ampak sem lahko probaval, jedi sem lahko probaval, vedno je prišel probi to, prvič sem probal strige, tuno in tako naprej. Ker če ne bi bilo tega vprašanja, če bi bil zdaj kuhar sploh. Te šovi so prinesli, vseeno, vi ste zdaj, bom rekla, zvezde, oziroma v angleščini je to lepše ta celebrity, ne? Je kuharski svet. Meni je to, mislim, strašno mi je všeč, veseli me, da se je to tudi pri nas tako zgodilo in da ste kuhari zdaj celebrity. Opažaš, zdaj si že nekaj let v gostinstvu, tudi v reprezentanci si bil, opažaš, da je vedno več mladih, da se je ta trend zaradi televizije povečal, oziroma da se odločajo, bi pa jaz tudi kuhal? Mislim, da lahko ne 3 dni govoriva o temu. Lahko ne. Ampak vedno je dvorezni meč, tako kot pri vsaki stvari. Definitivno je več plusov kot minusov in v vseh tekmovanjih in oddajah, ki jih delamo, ustvarjamo in tako naprej. Minus, ki ga jaz vidim, je predvsem ta, da bi vsi takoj radi ratali šefi. Treba najprej posodo pomivati, ne? Tako. In treba iti iz osnov začeti, ne? In nekako se malo zamegli ta percepcija, zdaj bom pa jaz naredil šolo, pa bom ratal šefa, ne? Zdaj, pol pridemo spet do začaranega kroga. Zakaj lahko nekdo, ki je glih končal šolo, rata šef? Zato, ker ni kadra. Kadra ni zaradi tega in tega in tega in pač mislim, da nisva danes zato tukaj, da bi rešila ta kadrovanje. Ne bo, ampak kakorkoli, meni je tudi pač neka osebna misija, ko sem sprejel to vlogo, da pač spodbujam mlade, da naj grejo v ta svet, ker ni za vsakogar, to moramo vedeti, so dolge ure, si na nogah, psihično, fizično je utrujajoč, ampak če ga ljubiš, pa ga vzljubiš, ti nikjer drugje ne lepše, no. To, se strinjam. Ta moraš imeti to strast, ne? Moraš. Da pozabiš minuse. Ja, v vsakem poklicu so minusi. Ali pa če sediš v pisarni 12 ur, imaš pa minuse, ker imaš ukrivljeno hrbtenico. Ne? Res je.
ti si, prebrala sem o tebi, ti si tehnično podkovan, dovršeno, vse štima. Bi lahko mogoče to rekel, da ti je to dala osnovne temelje šola, potem pa si ti gradil na njih, ali si ti to tehnično sam dodelal? Mislim, tako šola mi je dala, moram potrkati, imel sem res zelo dobre profesorje na šolah in od Majdere Bolj do Jure Vrandečiča. Skratka, sem imel profesorje, ki so me podpirali, tako kot moj prvi šef, so me podpirali, že od prvega letnika sem hodil na tekmovanja in karkoli sem hotel, sem lahko naredil. No. Tako, na široko, pač sicer so me mogli kdaj malo dol pritisniti, pa tako, pa predvsem me je šola naučila nekega reda, discipline, poslušnosti, konec koncev, avtoritete, ker sem zelo tak upornik po duši, še zdaj. Ampak ja, rečemo, šola mi je dala neke osnove, drugo je pa vse na samemu posamezniku. Jaz sem skozi, ko sem imel čas, bral, gledal videe v kulinariki, ne o tem, kako gre enemu boljše v življenju, kot meni, kar se danes dela. Ja. Ampak jaz sem se zelo, rečemo, 8 let šolanja sem se samo podučeval pač. Wow. In še vedno najbrž vse? Še vedno vse, ja. Glih zdaj sem dobil za rojstni dan, so mi v bistvu cela družina kupila knjigo, ki ne stane malo, je pa pač mislim, da je 4200 ali koliko strani pač kuharska Biblija, ki je, in pač jo berem že drugič in tako naprej. No. Pač, ker vedno se moraš učiti, nikoli ne veš vsega. Ja, če pa veš, pa tudi pozabiš in tako naprej. In znanja nikoli. Preveč. Si ljubitelj rebrc, a sem to prav prebrala? Sicer se mi ne vidi, ampak ja. No, a vidiš, moramo mogoče rebrce začeti jesti, pa bomo fit kot ti. To je naravni kolagen. Tako. Tudi lahko rečem, recimo rebrca, ne vem, so se na deželah, na kmetijah, so se ves čas jedla. Se mi zdi, da v to, bom rekla, v restauracije ste jih pa šefi pripeljali in dali na nek višji nivo. Zakaj recimo ravno rebrca? Mogoče zgodba, ne vem, nikoli mi še ni nekdo odgovoril, jaz sem pa hud ljubitelj rebrc. To je po mojem bolj, veš kaj, stereotipno, rebrca pa so mastna, pa, ampak to je zdrava maščoba. Zato sem prej rekel, to je naravni kolagen, v kolagenu je podobna maščoba. In ta nek stereotip slovenski, pa bi rajš svinjsko ribico, ki nima nič maščobe, ni toliko okusna. Ker svinjska rebrca, če jih pravilno pripraviš, to se topi v ustih. In lahko jih pripraviš na 1000 in en način. Ne vem, pač meni je to top. Jemlješ lokalno? Kakor se le da. Kakor se da. Kaj si misliš o trendu lokalno? Zdaj vsi smo začeli govoriti o lokalno. Vsega ne dobimo, ampak se ti zdi, da se je ta trend spremenil, da tudi bom rekla, če lahko rečem, navadne gospodinje smo začele zaradi vas, vseh šefov, kupovati na tržnici. Kako ti opazaš te spremembe? Ne gremo sigurno v pravo smer. Tako kot so pregovorila, so plusi pa minusi. Neke stvari so meni nedopustne, in sicer, da decembra kupiš v trgovini špargle. Naprimer, to. Se strinjava, ja. In to je vse povezano z lokalnima, ker v lokalnem okolju decembra ne more uspevati špargel. Ker je pri nas zima. Ja. Imamo kislo zelje. Ja, v Braziliji je pa poletje, naprimer, z strelama. Tako. Tam lahko špargli rastejo tudi decembra, pridejo še na pol dozorjeni v Slovenijo in na poti dozorijo, naprimer. Ampak mislim, da gremo, da smo v pravi smeri, vključno z vsemi aktivacijami in tudi države in vsega, pa zdaj ne glede na vlado, ki je rekel, karkoli to nima veze. Gremo v pravo smer, da dajemo poudarek na temu
plačaj več in bo bolje. Ker, če si pogledal oči, vedno je na koncu finančni vidik. Res je. In domače bo dražje. Sploh, ker smo tako majhen trg. In to sem že večkrat in v vsakem intervjuju, ki ga imam, provam to izpostaviti, da pač korenje iz Poljske ali pa zelena iz Poljske, kjer je taka velika masa, bo seveda ceneje, ker si lahko to dopustijo. Slovensko korenje, paradižnik, krompir bo dražji, zato ker so stroški taki in taki za kmeta in more po taki ceni to prodajati, da sploh lahko preživi. Ne? Če ne, nima smisla, da imamo kmetijstvo v Sloveniji. Jaz opažam tudi recimo trend na kmetijah, mladi prevzemniki. Se mi zdi, da se je ta mlada generacija že začela malo bolj, kako bi rekla, samozavestno postaviti. Ne? Čim več takih. Ja, včasih je bilo ono, joj, ne bomo iz kmetije, ne? Zdaj pa se mi zdi, da je to kar ponos in je prav. Je pravilno in tle mislim, da tudi Evropska unija lahko dosti od nje dobimo, dosti sredstev se da dobiti iz Evropske unije, da ti kot nek mladi kmet zaženeš to svojo dejavnost. Ne? Zdaj samo še res na nas Slovencih, da res podpremo to in res pogledamo v trgovini, ko smo, kaj piše kot poreklo. Ne? Vsej trgovci zdaj že so tudi na pravi smeri in reklamirajo in promovirajo slovensko, kar je edino pravilno. No? Pa tudi, če je dražji. Pa ni nujno, da je vedno dražji. Ne? Sploh meni se zdi, da se v zadnjih časih zdaj, ne, odkar so se trgovine tako podražile, kmeti niso dražili, ne, in smo s cenami kar tu, ne. Ampak ves okus in vse. Ne more biti, ker tudi, pa mislim, da vsak od šefov v Sloveniji bi rekel, da vse, kar je iz Slovenije, je lokalno. Ja, seveda. Mi smo ena taka mala provinca. Ne, res mala. Ja, res mala, ja. Taka zanimiva stvar. Pred leti, pa zdaj govorim, 12 let nazaj, sem gledal nek dokumentarni prispevek o Googlu, ki imajo svojo, pač v bazi v Ameriki, imajo svojo restauracijo in neko kuharjev zaposlenih za cel kampus kuhajo. In tam grejo na lokalno, tudi je vse lokalno. Za njih je lokalno 300 km, 400 stran. Je to za njih še vedno 0 km. Ja. Iz Pirana do Lendave pa vemo, koliko je. Ne? Se pravi, veliko več. Ne? Mi še lahko gremo malo čez mejo, pa bomo imeli lokalno. Iz Dunaja vino parpeljamo, pa rečemo, da je lokalno. Da je lokalno, ja. Ja, te razdalje pa v svetu, ko poslušaš, je res zelo zanimivo. Ne? Čisto drugačno predstavo imamo. Jaz tudi recimo, jaz sem navajena se veliko voziti, ne? In nekomu je, ne vem, kaj reče, da gre na morje 2 uri ful daleč. Ja, ne. Jaz imam do staršev, da pridem na obisk 2 uri, ne? To je vse stvar percepcije. Tako. Ne? Bi se peljal za neko, to mi je zdaj padlo na pamet, bi se peljal za neko hudo zelenjavo, ker si zamislil, si v glavi zamislil nek čaj in neko hudo zelenjavo, neko lokalno, rabiš jo ob 6 zvečer, moraš priti na drug konc Slovenije, v glavi imaš pa že vse, kako jo boš naredil, kako jo boš pripravil. Je vredno, pomiri dušo? Je vredno, ampak sem tak tip človeka, da imam rad vse vnaprej splaniran, tako da se bo to zelo težko zgodilo. Se pravi, je ta perfekcija vseeno? Jaz vse imam rad prej. Pač mene zelo istira vrže, če moram kaj tako res na dan, ratam hiter živčen, zato imam pač vedno bolj dajem poudarek na planiranju, da do tega ne pride. Kaj pa, če se zgodi, da nisi dobil surovin, ki si jih naročil? Drama. Je. Ampak najbrž ti kreativa začne takoj delati in ustvariš nekaj drugega, kakšne posode letijo po kuhinji? Ne, to nikoli ni. Neke agresije pa me tudi ni šansa. Ne? Ja. Iščeš rešitve, a ne? Splošno znano je, da vsi kuharji smo tudi zelo iznajdljivi, kar pač moraš biti. To je pa to znanje, ne? Ja. Pol je pa samo odvisen, koliko imaš ti znanja, pa reakcijski čas, da reagiraš na dano situacijo, ne? In najdeš rešitev, ne? Ker vedno imaš v hladilniku nekaj,
ki lahko pretvoriš v nekaj dobrega. Ne? Je pa zelo stresno to. Verjamem. Sploh, če imaš naročene goste in čakajo in pričakujejo. Ampak je pa res, da tudi se ti je zgodilo kdaj krožnik, ki si ga zamislil, potem pa ni bilo surovin in si mogel nekaj drugega skreirati, da je to pa postalo potem hit, oziroma iz napake se je rodilo nekaj fantastičnega. Po mojem, da ne. Ne? Ne. Po mojem, da ne, ker res imaš pošlihtano. Ja, res toliko splaniram in pri dobaviteljih 4-krat preveram, ali bom imel to na voljo toliko časa. Tako da ne, da bi rekel iz napake, ne, kakor je suflera to iz napake, če si to mislila, ne. Pa moji grisini tudi. Yeah, no, I don't leave it to chance. No. Ok, bravo. Daj mi povej, kaj je težje? Zdaj, jaz si predstavljam, da boš rekel, pri obojemu lahko zakompliciramo, povsod moramo imeti neko znanje, ampak vseeno, zame doma. Kaj je težje pripraviti, da je tehnično dovršeno? Zelenjavo ali meso? Zelenjava. Je? Sigurno. Bi mi nadaljeval? Ja, ker je meso, poznamo toliko in toliko receptov in če imaš ti nek lep kos pljučnega fileja, ne rabiš znanosti, ker je že surovina toliko dobra. Samo da je dobro spečen, cak in je narejena. Ne? Pa imaš pa kos zelene, gomolja zelene. Ne? Rabiš pa že kar malo več znanja pa nekih tehnik, da pripeleš ta gomolj do neke točke, da boš nekoga navdušil. Aha. Sploh v današnjem času, če grem zdaj v naš svet, v restauracijski svet, je problem v tem, vedno več je vegetarijanstva in veganstva in vsak ima svoje razloge, I don't judge, ampak jaz imam rad te izzive. Zdaj, če se glih že pogovarja, kdo to bo gledal, najhuje je takrat, ko nekdo pride na vrata, ki ima rezervacijo, pa ni prej povedal, da je, rečemo, vegan. To je ena bolj stresnih situacij, ker ti nimaš pripravljenih stvari za to, ker pač v restauraciji delamo vse tako naprej. Ampak je pa užitek, naprimer 8-hodni veganski meni narediti, če veš vnaprej. Ker je izziv, to je kulinarični izziv, začnejo ti delati možganske celice, ker tebi je vedno v prvi vrsti, da boš ti zadovoljil gosta. In rečemo, vegetarijanci, vegani, to so vsi ljudje, ki vedno iščejo tudi nekaj novega. Tudi doma sigurno več kuhajo, kot tisti, ki jejo vse. Ker tisti, ki jejo vse, gre kamorkoli jesti, pa je potešena. Nek vegan, rečemo, pa imam par kolegov, ki so vegani, tudi veliko sami doma kuhajo in tako naprej. In ti moraš zdaj poskrbeti, če on pride k tebi in plača toliko evrov, da dobi nekaj, kar si sam doma ne more skuhati. Oziroma pač mu je v neki izziv in rabiš veliko znanja. No? Ja, to pa res. Da boš ti za nekim preprostim gomoljem zelene prepričal, da to je pa. Ampak zdaj si res dal pljučna pa zelena, jaz sem mislila. Ja, ampak super. Ali pa rečemo paradižnik je tudi, lahko narediš navadno omako za makarone, za testenine, pa je lahko tudi vrhunske, če je že sama serovina vrhunska. Ampak zdaj ti nekomu, ki pride, pa plača, rečemo zdaj 120 evrov za večerjo, pa je eden izmed 8 hodov paradižnik, ne moreš narediti paradižnikove omake, da ga boš s tem navdušil. Ne moreš začeti razmišljati, kako bom jaz ta paradižnik predstavil, da bo on rekel, wow, tazga paradajza pa še nisem jedel. Kaj si pa s tem paradajzom delal? Kaj si pa ti delal? Zdaj se mi je rodilo še eno vprašanje. Jaz prihajam z Koroške, ti si tudi z drugega konca, kjer je bučno olje. S kje točno si ti? Če mi kdo vpraša, sem iz Petanjec. Iz tam je očetova stran, kjer imamo tudi spominski park, vrt spominov in tovarištva.
ki je posvečen padlim žrtvam in tako naprej. Skratka, je spominski park. Mamina stran je pa v bistvu iz Murske Sobote, ampak oba sta iz Prekmurja. No. Okay. Ampak rečemo, dom trenutni je na Petajncih. Okay. Se pravi, si iz dežele bučnega olja. Vedno so bile polemike, jaz sem tudi Krušica, mi smo navajeni na bučno olje in pri nas je bil vedno na paradižniku bučno olje. Ko sem prišla v Ljubljano, smo se vedno kregali, kako lahko nekdo da bučno olje na paradižnik. S kom si se to kregala? Nisi se še nikoli kregal? Jaz kar povem, to ni stvar debate. Jaz mislim, da so bili vseeno nam okusi tako preuzgojeni, in to sem te hotela zdaj vprašati, ali oljčno olje ali bučno olje na paradižnik. Ampak si že rekel, ni to stvar debate. Mislim, po mojem okusu je vedno bučno, Okay. Ampak je tako, imam rečemo dva pridelovalca, eno je Lisjak iz Kopra, oljčno olje, in pa Kocbek, ki je tudi zelo dober, oba dva sta zelo dobra kolega in pač ne bom rekel, da zdaj pa ta polemika ali oljčno ali bučno, pač vsako za svoje, se bučnega olja ne moreš čez brancina v soli pečenega polita. No, točno to, res je. Zdaj tudi čez paradižnik, ali oljčno ali bučno, ne vem, na morju ne bom jedel paradižnika z bučnim oljem, ker je pač stvar okolja, stvar počutja in tako naprej. Bučno olje je bolj toplo, je bolj za zimske dni in tako naprej. Pač, tako ti bom rekel, to je kada, če bi primerjal paradižnik pa krompir. Okay. Kaj je bolje? Oboje. No, vidiš. Kakor kdaj, ne. Kakor kdaj, pa najboljše mlad krompir pa paradižnikova solata z bučnim oljem. Evo, super. Da se dotaknem še malo privat. Kaj najraje kuhaš doma? Oziroma, ali kar nekaj na hitro, ali si doma tudi vzameš čas? In kaj tebi tvoji kuhajo, kaj tebi žena kuha, kaj tebi tvoji prijatelji skuhajo, jih je strah, oziroma imajo treba kuhati? Ne, ker Unka me pozna, pa tako bom rekel, Unka pozna gostince, pač rečemo, da si je z nekim šefom dober prijatelj, sigurno ve, da smo mi najmanj zahtevni gostje. Samo da je dober, pa z ljubeznijo narejen, pa bo dober. Se pravi, to je samo šef pride na obisk, kaj bomo pa skuhalo? Ni tega. Če me pa ne poznaš, pa da jaz pridem, bo pa sigurno ta strah. Ampak ne, včeraj sem jedel od žene bolognese in top shit. Super. Tako da ni, kar pa doma rad kuham, je pa v bistvu karkoli. Ker vse z ljubeznijo naredim. Tudi mlečen riž. Karkoli, pač se ni, smo normalni ljudje. Ja. Jeste vsi vse? Vsi vse. Bravo. Ja. Kaj pa oziroma, kako se soočaš z vedno več, recimo, vegetarijanstva, veganstva? To si se že prej malo dotaknil. Mogoče, če se čisto vrneš nazaj, prvič, ko se ti to zgodilo, je bil šok ali od nekdaj sprejemaš to drugačnost? V šoli najbrž ni bilo toliko tem, ne? Ko sem jaz hodil v šolo, tega to sploh še ni obstajalo. Mislim, obstajalo. Je obstajalo, ampak ni bilo. Mislim, da pa v zadnjih 10 letih je prišel do tega in jaz sem to sprejel z odprtimi rokami. Sicer v Penu nimamo bazirano na vegetarijanskem ali pa veganskem moje jedi, ampak jih z veseljem pripravimo, sploh če vnaprej vemo. Najmanjši problem, ker razumem, splošno znano je, da ljudje preveč mesa pojemo. Ja, to se vsi strinjamo. Pika konec. In zakaj ne bi, kot sem že prej rekel, izziv narediti, ker to je tako. Tudi Noma, rečemo, René Redzepi, gor na Kopenhagnu, ki je pač, rečemo, bil kar nekaj let najboljši šef na svetu. Alge. On je imel svoj meni razdeljen v 3 sezone skozi leto, eden izmed teh je bil pač vegetarijanski meni. In zdaj 23 ali pa še več hodov pripraviti vegetarijansko, to moraš imeti
jajca in znanje. Res je. Pa da ostaneš na tem nivoju. Tako da je nek izziv in sprejemam. Mogoče me kdaj moti, če kdo pride pa reče, jaz bi pa veganski meni, pa reče, ampak jajca pa lahko. Pač malo si preber, kaj si rekel. Pač, če si vegan, bod vegan. Če imaš... Imel sem tudi že primere, da ne jem mesa, ampak pršut pa lahko. Ja. Zdaj pač nimam nič proti nobenemu, ampak moraš se pa odločiti, kaj si in s katerim razlogom si šel v to. Se strinjam. Ker imam pa tudi ljudi, ki pa pač pridejo pa rečejo, veste, ne jem mesa, sej če kje je, ampak pač bi rada malo manj mesa pojedel, brez problema. Ali pa gluten, ali pa laktoza. Ker so še intolerance, alergije zraven. Tako. Mislim, veš, so ekstremi v vseh stvareh. In sem alergičen na gluten, pa bi brez krompirja, pa brez tega, pa vidim, kako reče, lahko malo kruha, prosim. Navaden ga. Ponavadi nekateri ljudje niti sami ne vejo. Neki so slišali, neki je. Na nas, pač to spet jemljem na nas, pač neko zadolžitev, da moramo izobraziti ljudi, kaj je, kaj je. Če si dovolijo. Tako. Ok. Zdaj imam pa še 5 lušnih vprašanj za tebe. Dala bova. Ne, kratko, čisto toliko. Malo za hec, malo za res. Temo. Oziroma ne, še nekaj bi te prej vprašala. Vidiš, skoraj mi je všlo, preden da greva na 5 lušnih. V vaši restavraciji Pen imate tudi poroke. Bile sta 1, 2. 2 smo imeli, vidiš, pa sem te 2 jaz videla. Daj mi povej, kako je bilo pa to kuhati? So ti naročniki, oziroma najbrž ženim pa nevesta prepustila, ali so se kaj vtikvali? Ne, se prepustijo, ampak že pred Penom sem jaz kuhal na Smledniku, na golf igrišču. Tam smo, mislim, da v enem letu naredili 25 porok, tako da 2 leti pa sem bil tam, tako da kar neki porok. Vse je stvar pristopa. Pa ti je recimo boljše, ne, to ne moram reči boljše, ti je fajn delati poroko ali imaš rajši te fine dininge? Veš kaj, problem pri porokah je, ker se ti ne moreš posvetiti, rečemo 120 svatom, enako, ker če prideta 2 in se ti prepustita. Pač je praktično nemogoče. Seveda se potrudiš, da se imajo vsi fajn, ampak je tam drug fokus. Na porokah ni fokus na hrani, je na poroki. Pa vseeno, pol vsi rečejo, veš, kako smo dobro jedli. In naravno iz Pena je bilo to, veš, kako smo dobro jedli. Zato se trudiš. Pač en dober rek je, dober si to, kakor je dober tvoj zadnji krožnik. Pa je vse povedan. Ja, bravo. Odlično. 5 lušni. Deva. Zelenjava ali sadje? Sadje. Lokalno ali eksotično? Lokalno. Fine dining ali street food? Za jesti ali za delati? Kakor želiš. Dejva oboje. Za jesti? Ne, še kot jim rekel, oboje v obeh odgovorih. Vse ima svoj čar. Vse ima svoj čar, bravo. Praviš, kakor luna stoji, ne? Tako. Če ne bi bil šef, jaz šef, bi bil? Almizar ali pa vrtnar. Bravo. In če bi bil vrtnar, češnjo paradižnik ali v grozdju? Volovsko srce v grozdju. Volovsko srce v grozdju, bravo. Mojmir, hvala ti. Res mi je bilo čas, zdaj te tudi drugače čutim. Ne bom več samo po Instagramu, zdaj bom rekla, zdaj ga pa poznam. Pa vem, kakšen je. Dejva se še nekaj dotakniti. Jaz ne moram kar zaključiti. Tatuji.
Stereotipno vprašanje, ampak res čisto vsi imajo. Jaz se spomnim, jaz sem leta nazaj, ker še tudi nisem bila niti sama potetovirana, brala knjigo Na konici noža. Okay, ne poznam. Ne poznaš? Okay. Prosim, preberi si, če jo boš. Mislim, da jo je ful težko dobiti, ampak v kakšni knjižnici ti bojo podarili. Saša Veronik je napisal, slovenska je. In že tam se dotakne, se pravi, še v času Jugoslavije, ko je hodil po restauracijah, se dotakne kuharjev in tatujev. Je kar stereotipno. Je, ne? Je. Redko kjer kuhar je, da nima tatujev, no? Ampak kaj pa jaz bi to označil spet kot neko stereotipno označevanje, ne? Ker zdaj, če malo pomislim, nas je 7 v kuhinji, pa imam jaz edini tatuje. Wow. Ja. Wow. Tako da malo je stereotipno. Je, no? Ne? Pač jaz sem se odločil za tatuje, še prej sem res začel, rečemo temu, rintati v kuhinji. Vsak ima svoj pomen, spet bi rabila še en podcast za to, ampak ne vem. Imam pa tako malo občutek, da je neki kuhinja in tatuji povezano z neko temu, rečemo, sadomazo forami. Pa mogoče malo to uporniško, ne? Kaj si rekel, ne? Ja, sej to, ja. Ampak tudi v svetu, ne? Če zdaj pogledava 30 let nazaj, če si bil potetoviran, si bil že zapornik, pa še kaj hujžga, ne? Danes pa to mislim, da ni več. Tudi v poslovnem svetu, ne govorim samo gostinstvom. Včasih, če si imel tatu na vidnem mestu, je bil to bao, ne. Danes pa mislim, da to sploh ni več relevantno. To smo sprejeli, ne. Ja. No, zdaj pa res. Najlepše se ti zahvaljujem. Hvala, ker si bil moj gost in jaz upam, da bomo še klepetala, še kdaj. Hvala ti. Hvala tebi.